Velenju je bilo v zadnjih letih veliko narejenega. Naša občina ima marsikaj, s čimer se lahko pohvali. Marsikaj, kar nam drugi zavidajo. Ohranimo to, kar je dobro. Spremenimo tisto, kar je lahko še boljše. Vsak zakaj ima svoje zato. Vsak utrip srca je čudež. Vsak človek je svet zase. Vsak dan se kaj lepega začne. In vsak glas šteje. Zato spoštovani volivke in volivci, pojdite na volišča. Ne dovolite, da drugi odločijo namesto vas. Socialni demokrati vas vabimo. Nadaljujmo skupaj. In s ponudbo mislimo resno. Želimo si vašega sodelovanja. Želimo skupnost, v kateri je dovolj prostora za vse. Svetnicami otroškimi.